Etiketo vedno obrnemo proti prijatelju, proti gostu, ker etiketa je osebna izkaznica in je zelo pomembno, da se vidi, kaj odpiramo. Pri odpiranju nikoli ne treba hiteti in pri tem zadebelenem delu z nožkom obrežemo počasi, da je res dobro. Potem zarežemo in damo zgornji del kapice, damo dol. Vedno gledamo, da je vsaj 6 navojev, ker nikoli ne vemo, a je zamašek krajši ali daljši. No, če je neko rezerva vino, normalno, da je vinar uporabil tudi rezervo zamašek, ki je in cenovno višji in bolj kvaliteten. Na sredo zabijemo sveder in probamo obračati čim bolj elegantno. Dobro primemo in počasi dvigujemo. Ko pridemo proti koncu, samo rahlo zavrtimo, nič pokanja, pobrišemo, salvetom primemo zamašek, vohamo, odličen zamašek in ga primemo z roko in ga damo dol, ker če želimo še ponuditi komu, da povoha zamašek, je dobro, da je v čistem salvetu, da ne puščamo vonj naše kreme, parfuma, ki ga imamo na rokah in ga ponudimo za povohati.